Oder, ki je šel folk v luft, mi smo se kar en moment, mi smo se kar spogledali, ko se je pa zdaj zgodil. Vsaka lastnost od vsake, ki je drugačna od druge, ne, doprinese v resnici v ta trikotnik, zato da je na koncu sklenjen. Tako da nam je čas delati skupaj in dokler bo taka energija med nami. Leta 2002 se je v Sloveniji rodila prava glasbena senzacija, ki se je zapisala v srce poslušalcev. Melodije, kot so Ti si moje sonce, še dan danes odmevajo v naših ušesih in izražajo pravo pozitivo. In danes so z mano članice, ki prav tako izražajo tako pristno energijo in z njimi čvekati je res pravi užitek. Namreč danes z mano so Ana, Tinkara in Alenka, ki danes delujete pod imenom Bebop Ladies. Dobrodošli. Pa preden začnemo s takimi pravimi vprašanji, vas bi vprašala, kaj si vi ponavadi privoščite, ko grete zjutraj na kavo? Oziroma na kavo, zdaj sem že kar rekla, na kam grete. Ko grete v kavarno, ko se grete družiti s prijateljicami, kaj je tisto, ko si ponavadi naročite? Sve kofetkarce? Ja, smo kofetkarce, ampak jaz ne hodim ven na kavo. Moje uživanje zjutraj je naprimer to, da ob šestih se ostanem, ko še vsi spijo in si skuham kavo in jo v miru in v tišini spijem. To je moje uživanje. Ja, jaz bom pa kar iskrena, no. Isto, ne hodim tukaj zelo veliko po kavarnah, če že mogoče. Po si res rada naročim kavo z mlekom, okay. Pa ne vem, podobače, kakšen toastek na hitro, ki nisem imela ali časa jesti ali pa kaj. Drugač pa tudi zjutraj, ko vstanem, vsaj ene pol ure pred vsemi si v miru naredim eno mehno kavico, no, glih tukaj, da si neko dan zaštartam v miru. Ana. Jaz sem tudi kofetkarca, čeprav pol v nekem obdobju v življenju sem spoznala, da mogoče mi kofein malo škodi, ampak sem ga dala pol na stran za nekaj časa, ampak sem se ugotovila, da mi je preveč dobro. Ne, da mi je preveč dobro in ga rabim in lej, tako da zdaj sem spet kofetkarca. Aha, okay. Je pa tako, da jaz se pa ne ostanem prej, normalno imamo mi svoj jutranji ritual doma, pa pa otjo spravimo šolo in takrat si vzamem čas, da spijem kavo v miru. Okay. Na dan bomo klepetale ob mači, da bomo malo spremembe naredile. Skupina Bebop je doživela velik uspeh v resničnostnem šovu, Pop Start leta 2002, to je že res kar lep čas nazaj. Kako se spominjate tisti dni in kaj vam je najbolj ostalo v spominu? Ana, ti začela? Je super obdobje je bilo to v našem življenju, seveda, jaz sem bila takrat študentka, mislim, če si predstavljaš sebe, mislim, ko si stara 20 let, da se ti dogajajo take stvari, pač vrhunsko, no. Sploh zaradi tega, ker se mi zdi, da smo imeli kar srečo, ne, da so nas res take, ta prave skupne kup zbrali, glede na to, da je bila kar loterija, ne, a veš, da je v resnici bila naša usoda, tako rečeno, odvisna od nekoga drugega. In se mi zdi, da so kar dobro delo naredili v tem smislu, da smo se ujeli, ne. Takrat pet zdaj tri. Tako da tisto obdobje je v resnici obdobje, ki nas je zaznamovalo. Ne, pol tudi za prihodnost. Ja, pa so se pol iz tega v bistvu razvile vaše karijere na nek način službe. Tako, ja. Ko pa po razpadu skupine leta 2005, torej po treh letih, ste se pol leta 2019 ponovno združili, po 14 letih. Kaj vas je spodbudilo, da ste se odločili za ponovno združitev, Tinkara? Ja, kaj pa vem, to se večkrat sprašujem. Jaz sem, na primer, redno službo 2018 spustila, pa mogoče sem malo večkrat se z njima čula, pa jima povedala, da zdaj pa delam stvari, ki me veselijo, pa tudi bivši menedžer Grega je takrat rekel, da je obdobje neke nostalgije, povratka teh skupin, zakaj ne bi par teh špilov naredili, Bebop. Pa se pa to zdaj vleče že 4 leta, ne? Pa smo pa, ker je bilo popraševanje, smo pa izdali nove komade. Tako da ja, lepo nam je skupaj. Ja, plana pa nismo imeli od začetka, ne? Ne. Res, verjetno smo res padli v eno tako obdobje, ki je bila nostalgija res na vrhuncu. Dajmo par. To je bil prvotni plan. Dajmo par nastopov narediti. Ha, ni bilo tako resno. Ne, nikako. Čisti zabave. Pa smo že med sabo tako. Jo, jaz mislim, da to že malo pričakujejo, da bomo nekaj naredile. Pa so začeli govoriti, da pričakujejo.
Po pa smo tako dost na hiter, ker smo sedeli enkrat z Žanom Serčičom, kaj če bi, in je spisal še isti večer, daj se nasmej in... In the rest is history. Yeah. In vmes se je zgodila še korona. Yeah. In potem smo dali pa junija, daj se nasmej. In potem so vsi mislili, da smo zaradi korona to napisali. Yeah. V bistvu je že prej nastal ta komad. Ja, pa so pa še sledili, verjamemo dobre ljudi, dlan v dlan. Ženska. Ženska z Rebeko. Yeah. Tako da ja, zdaj smo izdali Šankroki, Metulja, ki bo tudi naslovni komad mladinskega filma Še pet Metulja. Aha, ojoj, super. Tako da nam je v čas delati skupaj in dokler bo taka energija med nami, se ne bomo ostavljali. Imate plan, kak album nov izdati ali? Pa ni, zdaj, mislim, mi zdi, da zdaj ni več tako obdobje nekih albumov. Mislim, ponosne smo, da smo izdali v naši preteklosti 3 albume plus Božičnega, tak da imamo neko, nek nabor komadov, vse smo že seštevali, čez 40 pesmi, bebop je že, ne. Ampak ne, kaj pa vem, single po single pa po feelingu. Ne. Mislim, da nam je, tako kot je rekla Tinkara, pa mislim, da nam je bolj nekot v planu, da poširimo tole glasbo in staro in novo z poslušalci, da smo, predvsem, da smo prisotne med poslušalci. Pa bi lahko rekli, da vas veže res neko tako prisno prijateljstvo, ki se je razvilalo zdaj že več kot 20 let, oziroma se tudi v času, ko niste skupaj pele, se pogovarjali med sabo, se družile. Ja, smo se. Mi smo, v resnici imamo na Messengerju, imamo grupo. Aha. To je bilo še iz obdobja, ko je bil Facebook ta glavni, ne? Pa se je skup preselilo na Instagram, tako da tudi to priča o tem, da že zelo dolgo komuniciramo. In smo bile ves čas v resnic v stiku, tudi ko, takrat, ko nismo nastopali, ko smo imeli svoje projekte, ko so se otroci rojevali, ko smo imeli družinske težave, ko smo imeli kolike pri otrocih, pa ne vem kaj vse. To... pa so nekak ti problemčki, hvala Bogu, izginile. Odrasli, ja ne? Odrasli so, problemčki so odrasli, tako je. In smo imeli večkaj več časa lahko posvetile druga drugi. In ja, smo, v resnici nismo se zdaj takrat vsak dan slišali, ampak ko so bile pa kake pomembne stvari, ki so se nam zgodile v življenju, pa absolutno smo si podelile. E, pa ste se tako daj skregali, zares? A tako misliš? To... Ne, mislim, so kake, imamo različna mnenja, kar tudi podpiramo, zato, ker smo odrasle ženske, neke izoblekovane osebnosti, ampak to pa res ne, da bi se tako na no... Mislim, na splošno nismo se, mi zdi, take tipi človeka, da bi se, ja, da bi se neki, ja... Pač. Samo ocenimo pa vsekakor, da če te kej mori, teži, ja, da poveš, najdi pravi trenutek, se pogovorimo o tem, pa delamo na tem, da gremo čez to. Tako, in to je prav, ne? Ker se mi zdi, da je to edin način, da človek kot osebnost tudi raste, s tem pokažeš neko širino, hkrati pa pokažeš, da z dejanji v resnici, ne, ne samo z besedami, kaj je prav narediti, ne, ampak da dejansko to tudi narediš in pokažeš in si konc koncu tudi zgled, kar si želimo biti. Ja, super. Se mi zdi to res tako fascinantno, da vas je neka tretja oseba združila skupaj in da se je razvilo pač tako prijateljstvo, ko traja že 20 let. Se tudi no, to nam je to fascinantno v resnici, ne, ful velika. To tako malo možnosti, da se kaj takega zgodi. Jaz večkrat uporabim besedo, da je to ključno bilo, se mi zdi, pri našem uspehu. Tudi ta naša prisnost, pa res ta naše pravo prijateljstvo, kar ki se izraža tudi na odru in to publika začuti. Ne. Pa ta preprostost tudi, no, se mi zdi, da je to... Mi definitivno smo ta pravi karakteri, ampak mogoče če zdele, ker sem, ne vem, bolj zrela, razmišljam za nazaj, ker smo ko so res bili izbori popstars, ko smo se čudili, pa zakaj imamo psihiatre, psihologe, zakaj se zakaj imamo, vem, da smo imeli prav ena preverjanja za tega, zaupaš, kako si timski. Veliko je bilo na tem delu, no? Tako da verjetno tudi, da so se neki sestavljenke, da se je poklopilo. Ne? Ja. Danes to vse mamice, same punčke, a ne? poleg družine pa razen glasbe počnete še tisoč eno stvar. Se mi zdi, ko vas na Instagramu spremljam, to se skozi nekaj dogaja, a ne? Pa to je sam 10 postov. Ja, ja, se to, se vem. Kako v bistvu usklajujete materinstvo, glasbeno kariero in še vsaka svojo neko poslovno kariero? Pa če, Alenka, moč ti začneš? sploh v teh turbulentnih časih, ker je res ogromno enih obveznosti,
se ne bom tukaj smehljala, da je pa super easy busy, ne? Ker velikrat je kar izziv, no, vse uskladiti, pa da so si urniki, ker moj telefon poka po šivih, oziroma ta Google koledar, kar se obveznosti tiče, pa partnerja kontaktiri, da pelje, ne se ve partner, zdaj nočem njega v neko slabo luč, kakorkoli že, je pa definitivno tukaj, no, podpora partnerja, da če je mami, recimo, zdaj, če iz sebe izhajam ogromno naokoli, da so res doma stvari poštimane, in pač, da se lahko jaz ukvarjam s stvarmi, ki so mi ljube, ki jih imam rada, no. Pa v bistvu ti poleg Bepop Ladies še deluješ v eni skupini, a ne? Tako je, tako da ponavad je tako, ne, da ki je nekje gneča, mora biti na drugi strani, ker to pač ne gre skupaj, je pa res, da imam nek, bom rekla, dogovor sama sabo, ker je fajn, da si zorganiziran, da ko sem v nekem projektu recimo s puncama, da pol Sopranos, ki je skupina, v kateri delujem, mičken miruje. No. Tako da zdaj, ki smo recimo tudi dobrodelni koncert dale čez, je bila res vsa promocija, priprave, posvečena temu koncertu. Zdaj se pa načeloma že pripravljam, Sopranosi praznujemo 15. obletnico delovanja, 13. oktobra, koncert, lahko povabim, no, bodo tudi moji dragi Ana pa Tinkara prišli mal na oder. Povej, kje? V Ljubljani, v Ljudskem domu v Šentvidu. Tako da pripravljamo ogromno enih cukrčkov, bombončkov in se res veselim tega. Ne bo pa dejansko tudi nekaj sladkega. Mislim se nič zanavljati. Zelo dobro si, zelo dobro si prodala tale koncert. Sem, ne? Super. Kaj pa ti, Tinkara? Kako ti to vse usklajuješ? Poleg glasbe še pišeš knjigice za otroke, fulenih različnih stvari vidim, da ustvarjaš. Dina malo pove več o tem. Kako to usklajuješ, pa kaj v bistvu vse počneš? Ja, med tri otroke, pa dva psa, pa moža, ki je 90% z doma v tujini, pa to je kar izziv, ampak ja, dobra organiziranost. Včasih se zadnje čase kar sama se čudim, pa še mama mi reče, koliko to vse tepe rata, ampak imam neko energijo, voljo do življenja. Drugač pa ja, poleg Bepop pišem otroške knjigice, zdaj nastala že četrta. Kje jih je mogoče dobiti? Na moji spletni strani planetfortuna.com, tako da bom vesela vsake podpore. Drugač pa ja, imam tudi nastope za otroke, razne animacije, snemam kakšne oglase, tako da zelo veliko, pa na Instagramu pa lahko vidite, kako vsak dan kaj kuham, pa da se nam vsi družine cedijo. Ja, tako da to mi je pa neka stras, no. Pa to, da sem lahko zdaj na svoji poti, pa da imam to srečo delati, kar me veseli, pa da kljub vsemu še lahko zjutraj jaz odpremim otroke v šolo, pa jih jaz pričakam, kljub temu urniku, to mi je res največ pomenilo. To si 5 let si na samostojni poti, ja, ne? Ja, 5 let, ja. Prej sem bila pa v redni službi 20 let, pa glih prej, ko si na začetku vprašala, ne, za Popstars, še danes ne morem verjeti, odkot sem zbrala tist pogum, da sem se takrat prijavila na audicijo, neka energija z vesolja očitno, ker podobna energija je bila tudi takrat, ko sem zbrala pogum, da s tim redno službo pa grem na svojo pot. Ja, ja. Tako da te žene neka namera v življenju. Ne. Je treba pa poslušati, ne? Sebe poslušati, pa kar iti skočiti na glavo, pa pol splavaš nekako. Ana, ja, ti pa spet poleg glasbe še televizijska, radijska industrija, kako to kombiniraš, kaj vse počneš? Ja, to, kar si povedala, ja, ne? Vse, ne? Ja, mislim, vse moje življenje je dokaj odprta knjiga, načkej ne zavijam v tančico. Je pa kar izziv pri meni ravno obratno, ko ga ima Tinkara, ne? Jaz pa recimo vseh teh stvari, ki jih počnem, ne bi mogla početi, če doma ne bi imela take podpore strani Petra. Zaradi tega, ker različni projekti, ki jih delam, od mene terjajo tudi odsotnost od doma. Torej, moje delo ni delo za računalnikom, pa neki, ne vem, fotkanje za Instagram, ne pač to, ne. Ampak res na terenu in tudi z oddajo, ko smo takrat res, pač meni, ne vem, 4 mesece ni doma. In moram res se zahvaliti mojemu Petru, da on vse to shendla in otjo na vse te njene
dejavnosti, ko si jih sama to zastavi, razumeš? Zdaj že imamo pogovore, lej. Zdaj bom malo začela snemati oddajo, mogoče bi morala kako stvar stran dati in polo na me, ne, prosim, se veš, da jaz imam preveč energije, jaz moram vse to ven dati, ker pa zvečer ne bom mogla zaspati in pa si mislim, pa odkot tem otrokom to te besede, veš. Skratka to, zdaj še ne vem, kako bomo pa letos to uskladili, ampak nekako že bomo, ne. Drugač pa na radiju sem pa, to sem hotela povedati, da sem se pa ob koncu lanske sezone delovne akcije ujela v nek, kako bi rekla, v neke negativne valunge in sem ugotovila, da imam malo preveč stvari. Pa ne zato, da ne bi bila sposobna jih delati, ne, ampak so mene preveč otrujene. Yeah. In v bistvu, odkar sem začela snemati delovno akcijo, po mojem se še nisem spočila. Tak sploh. Koga sezona bo zdaj? Sedma. Ja. Skratka, sem naredila kar velik korak, tako da sem nehala moderirati na radio. Sem pa ostala v stiku, tako da snemam še reklame, oglase in tako. Tako da toliko sem v stiku z radijem, ki je moja sicer zelo velika ljubezen, ampak enostavno sem bila primorana eni stvari se odpovedati in odreči in pač to je bila ta. Ja. Pa se hvala Bogu, da si to pač ugotovila pa naredila, ne? Zato, ko če ne sem se mi ni bilo, mislim, lahko, ne. V resnici sem o tem razmišljala že kar nekaj časa. Ampak pol to, da zbereš pogum, pa da tudi pravi trenutek pride, ne. Ni samo v pogumu, pa da rečeš, zdaj pa grem, ne, z glavo skozi zid. Ne, more tudi dozoreti zadeva. In takrat, ko dozori, ti začutiš in veš, in da je to prava odločitev in se res v življenju, ne, kakor se večkrat pogovarjamo, pol druge stvari kar nekako poklopijo. Ja. Vse v pravo smer. Tako pol, je, ja. Kak pa vašo medijsko prepoznavnost spremajo vaši otroci? Vaše punčke, bom tako rekla. Deklice. Zdaj bom tako rekla, ne vem, že sama jaz imam pogled do tega. Ja, res je, medijsko smo izpostavljene, ampak jaz nikoli ne delam nekega big deala z tega doma, no. Ne vem, seveda, kupim revijo, naslovka, si zbiram te članke v eni mapci. Puncem pa pač rečem, lejte, to je od mamice služba, tako kot gre, ne vem, ena mamica tja, gre mami na oder, gre mami na intervju. Tako da sta obe, okej, zdaj le Alina starejša, ona itak, to je njej pač cool. En dan, drug dan je ni cool, no. Tamala. Ona pa je največji naš prodajalec. Moj mami je od Bipop. Pa spolj, ko smo bili eni naslovki družinsko. A ste videli revijo, ki smo bili? Jaz pa, po pa jaz ravn. V redu je. No ne, hidosti. Ne, drugač tako, tako bom rekla. Nikoli, tako kot sem rekla, ne delam nekaj prevelkega iz tega in se mi zdi, da so pol tudi otroci taki, no, če bi pa zelo ful, ne vem. Pa so pa tudi otroci, mi zdi, malo drugače dojemajo in obnašajo. Ne, to si dobro rekla, v bistvu to je naša služba. Čeprav, a veš, zdaj so imeli, ne vem, ali tam najmlajša, ali ta srednja, peti ali tretji razred imajo, kaj je tvoj starš po poklicu, ne? In to imamo v naši familiji vedno ful izziv, ker smo oba SP-ja, oba delama milijon projektov in potem moramo našteti, kaj vse delama, ne? Ker, kakor nisi v neki redni službi, pač včasih smo rekli, ja, mami prodaja mobitele in to je to, ne? Zdaj pa, ja, zdaj pa poje, pa to, ne, ker včasih se kdo najde pa reče, se to pa ni služba. Ja, veš, ne, ampak čeprav imaš milijon nekih projektov, tako da. Še mislim, da si dvojna služba, ne? Ja, dvojna, ali pa petorna, ne? Mogoče bi morali drugače vprašati, ne, veš, ker kaj si po poklicu, ok, kaj si po izobrazbi. Tako, izobrazbi pa kaj delaš v življenju, ne? Ja, res, ja. Mogoče bi morali drugače. Ne, ali pa tisto za Tinkaro. No, naj izberem. Danes pisateljica, jutri pevka. Čekaj, kjer dan je danes? Soboda, dan sem pevka, da imamo nastop. Jaz naredim potem doma kar tako malo predavanje, ne, o podjetništvu, ne, ker bi tudi v šolah se mogli malo več tudi o podjetništvu pogovarjati, se mi zdi, ne. Ni zdaj sam narediš faks, pa greš od sedmih do treh v službo, pač minili so ti časi, ne. Zdaj si lahko milijon nekih novodobnih služb je, s katerimi uživaš, pa še služiš za svoj kruh, ne.
pa fajno tukaj poveš te ekonomske vidike vsega, tako, se dobro so v tem, kar delaš, sam bo moraš to prodati, shendlati, podjeti in se skupaj. Veliko prinese za sabo tisti SP ali pa nekaj tako. Kako pa usklajujete se med sabo, glede to, da ste iz različnih koncev Slovenije, kako imate to pol nastope, vaje? Težko. Vaj nimamo. Težko se usklajujemo. Vsak nastop je vaja. Aha, za naslednji nastop. Mislim, zdaj, če gremo brez benda na oder, vsekakor ne, je res vsak nastop vaja, no, ker smo itak že tukaj in uigrane in opete. Sicer pa zdaj, ker smo pač z Rebeko tudi začele, z live bandom, tukaj pa je bilo kar neki vaje bilo. In moram kar priznati, da smo uživali v taki zasedbi, takole, malo drugače, zvenelo. Ja, vse skupaj, tako da se veselimo še takih nastopov, pa bomo še sigurno kako vajo. Ne bote še naredile, kaj pa sigurno. Ja. Drugač pa pač z neko organizacijo, ne? Veš, nismo v resnici same metri, ki se moramo organizirati, ne? Ampak ker imamo še svoje družine, moramo organizirati najprej naše družine, aha, ti greš po tega, pa pa če, ne vem, recimo pri nas doma se ful veliko zgodi, da sva oba s Petrom zasedena in takrat moram poklicati prijatelje, ki mimo grede smo skupaj, s našim otrokom skupaj izbrali dejavnosti, ravno zato, a veš, da se lahko, ker nimamo staršev blizu v mestih naših, ne, a veš, zato, da si lahko pomagamo, ne. Super, ja. Tako da nekako smo se na tak način organizirali, no, pa malo v resnici širša družba, ne. Tako da, ko rečeš, kako se organizirate, ful enih stvari in ful enih ljudi je tudi zadi tukaj. Odzadi, jako je treba, ne samo vetri. Tako. Ja, ja. Pa ponavad najboljša tista, ne, ko imamo res te neke skupne kanale, ponavad pade v Messenger in če se tam ne odzoveš hitro, message. Poglej Messenger, pogledaš hitro koledar, da smo dost proaktivni in hitri. Ja. A pa že daj, kjer je pozabil nekak nastop? Ne. Ne, to ne. Ne. Mislim, po mojem bi jaz zihar napisala, ej, če se eno uro kje, ker jaz sem pa punce me včasih hecajo, ampak ja, dejansko imam rada vse splanirane in če kje, če kdo zamuja ali pa če kdo ni po planu, jaz ker tako malo imam vseb, malo stisko, ampak ja, se tudi učim novodobnih prijemov, da pa se zgodi kdaj. Čeprav zdaj ful velikat razmišljam lih o teh stvarih, ne, koliko smo si dejansko različne, ne, ampak vsaka lastnost od vsake, ki je drugačna od druge, ne, doprinese v resnici v ta trikotnik, zato da je na koncu sklenjen trikotnik. Ne. Ja, zato ker, ne vem, ena tinkara ima to dobro lastnost, Alenka ima drugo dobro, jaz imam drugo in potem se nekako... Ja, in veš, na drugi strani moraš pa seveda neke kompromise sprejeti pri sebi, ko pač ti nisi takšen, imaš drugačne lastnosti, ne. Ampak je treba to sprejeti in spet smo tam pri sprejemanju, neobsojanju in povezovanju. Ne. Pa to, da si res ti, mislim, v timu moramo tako funkcionirati, ja, tak, ne? Pač ni nekih ego, ampak moramo se povezovati in povezani smo pa močnejši. Ne? Ja, tako. Tako ste se pa, gledali, da ste že toliko let v bistvu na medijski sceni, da vas veliko ljudi pozna. A ste imeli kdaj kake, ne vem, probleme s tem, da se, kako se soočati slavo, kako to predelati? Če se vas ljudje ostavljajo na ulici, imate kakaj mož slabe izziv, misli slabe izkušnje s tem, ali ste nekako skupaj dobro prišli čez? Se mi zdi, da če si v takem poslu, je ful fajn, da imaš rad ljudi, ne. Mislim, pač, da te ne sme, mislim, ne sme te zmotiti, če prije kdo po podpis ali pa po, ja, se včasih nisi take volje, sam, kaj pa vem. Meni je lepo, no, če kdo pride, pa nikoli še nisem zavrnala nekega fotografiranja ali pa pogovora hitrega. No, v bistvu, sploh ne vem, kaj ne dodam tukaj načeloma. Spomnim se kot ena mlada punca, ko smo bili itak v tem Popstars in tako dokaj za zaprtimi vrati. Mi smo snemali oddajo naprej in pač gledalci so to gledali, kak naj rečem, za nami. Ne? In polka, ne bom nikoli pozabila občutka, ko smo prišli na prvo podpisovanje v Europark v Mariboru, ko je bilo, koliko je bilo tam ljudi? Ne vem, pač not niso mogli ne, biti. Ne, to je bilo čez, ne vem, tisoče ljudi in seveda smo bili tako narejeni, ne? Vsem smo mogli dati podpise, pa to ne samo enega. Ne, mi smo si to želeli, ne? Veš, mi smo rekli, ok, nikogar ne bomo zavrnili. Ni to zdaj, da bi bila neka direktiva ali nekaj. Ne. Še nej, takrat je bil še nejci. Čisto vsakmo bomo dali podpis in pol
najprej na plakat, pa na majico, pa na CD, pa to in ena oseba je stala pri enemu od petih, pet minut. In mi smo, mislim, in potem se je že Europar zaprl, ne, dejansko se je zaprl ob devetih, pa smo mi še kar pisali, tako da, Tako da, no, takšnih trum zdaj sigurno ni. Ampak ne, še zmeri, ko gremo na nastopa, pridajo tudi kakšne mamice, ki še obujejo kakšne spomine za nazaj, sedaj že svojimi otroci, ki poslušajo glasbo. Nismo imeli nekih slabih izkušenj z feni, to moram reči. Hvala vsem, ste ki so naši feni. Pozitivni si pozitivni. Ne, mogoče sem hotela samo to dodati, da smo imeli verjetno srečo, da smo bili že torej pozni najstniki oziroma mladi odrasli, ne, da nismo bili res stari 15, ko se nam je to zgodilo. Ne. Ko že imaš, mal neke stvari so ti jasne, pa znaš se mogoče v kakšni situaciji postaviti zase. Poleg tega pa ful velik faktor je ta, da ni bilo socialnih omrežij, da ni bil internet v takšnem obsegu, ko je zdaj. Ne. In res si lahko imel mal več zasebnosti ali pa... mislim, naši feni so se morali takrat zelo potruditi, da so prišli do neke informacije, kje so nastopi, kje so gostovanja, kje na kjerih radih bomo, ob kjeri uri in oni so potem tukaj prej pršli in to, ne? Pa ne, zato so tudi takrat bili tele tiskani mediji, tu hitre razgrabljeni, to vem, to so zbirali. Tam so se dobile informacije. Kjela se nam so bi pop, pa Sebastian. In pa sem imela vsaki malci izuno, sem si rezala, pa mi je bilo fajn, ne vem, zakaj to takrat. Imela sem vse CD-je. Zvezke. Ko ste imeli skupaj takrat neke turneje, tam sem bila, sicer sem bila, najbolj sem všeč bili Game Over, to moram priznati. Ampak ja, fuj, je bilo res tisto vdobje. In zdaj, pa sem šla pa na koncert, ko ste imeli zdaj skupaj v Cvetličarni. Sva šla s Filipom. E, vse komad, po 20 letih, spomnim veš, kak znaš vse komade na pamet. Pa že zdaj smo na koncu brez glasa. Res, ful dober, ne. Kako ti slahka pustiš, ne, pa toliko let, 20 let, pa še kar je tist feeling, ne. Ja, hvala. In je pa res fenomen mogoče, ne, to smo se že prej, preden smo začeli snemati meni, kako je pa zdaj že mlajša generacija, ne, otroci od teh naših fanov pa zdaj že tudi poznajo, ne, pa pridajo k nam, ker smo na kakih otroških karavanah, pa tako gostje, in pridejo po podpise in je kar tako, o, ne, zdaj že druga generacija, tako da to ne doživi vsak, no, in nam je v čast. Povejte mi, prosim, kaj je tisto, kar za vsebe imela to vprašanje, ki vas pa sproša, s tisto, ki se res sprostite, odklopite, kaj je tista stvar za vsako to? Men masaža. Masaža pa meditacija. Pa včasih sprehod, v hrib, da gremo v hrib. Kadar imam res ful stresa, takrat moram fizično dati sebe to ven in grem kar s tempom, da gre to ven. Drugač pa imam zelo rada masaže in si jih tudi privoščim. Pravilno. Ja. Prav razmišljam. Ja, pri meni je po mojem res to neko kuhanje, peka. Vela sem kao pijekla. Ja, to mi je res neka ta sprostitev. Drugač pa z leti vedno bolj uživam v tišini pa tist mislih sama sobo. Tako da zdaj sem že tista ta tečna doma, ko če je radio, ga ugasnem, ko gremo jest, pa si, ne, zakaj si ugasnem radio? Zato, ko bi rada malo tišine. Tako da to pol z leti pride očitno. Ok, jaz še pri tišini nisem, zato, ker jaz pa rečem, da res imam tako, zdaj sploh, ful tempo in ko se peljem kam z avtom, zelo uživam, ko si dam kako svojo glasbeno lestvico, ko sem si jo naredila, no, in pol ali sam poslušam, ali tudi kaj zraven zapojem, pač ne moram nekak brez tega. Drugač pa tudi... Kakšna dobra knjiga, no. Sicer zdajle sem spet v obdobju, imam obdobja, ki jih veliko preberem, pa pa nič, no. Tako, da zdajle malo mirujem, ampak tako, da se lahko res malo zleknem ven kauč, kakorkoli že, in preberem kaj. Ponavad kaj nezahtevnega. Ja. Tako. Ja, da se malo odklopim malo možganje, ne. Ja. Kako pa je bilo ponovno stopiti skupaj na oder po toliko letih, pa a so bili občutki, kaj drugače, ko se zdaj skupaj pele, ko pa ne vem, pred 20 leti? Ne, mene ne. Unci, jaz se prav spomnim tistega našega prvega nastopa, še 17, s Simonom, v cirkusu v Ljubljani, ko smo prišle na oder, ko je šel folk v luft, mi smo se kar en moment, mi smo se kar spogledali.
Ko se je pa zdaj zgodilo? Pa v bistvu, cirkus je tak narejen, ne, da ima še neke balkone, tako da ko si na odru nastal, tako da bi kar po steni. Zgleda le, kot da je folk gor po stenah splezal. Odra je tako zgledal, folk je bil po stenah, gor je zgledal, ko se dogaja? Ja. Ne. Mislim, bolan občutek, res. Nismo pričakovali tega, ne? Ja, ok, zdaj smo pričakovali, da ko bo, ne vem, moje sonce, itak se bo folku zmešal pa to, ampak ne, ko smo mi gor stopali, je bilo Ja. Mislim, super. Pa smo pa itak šli po celi, pač po Sloveniji, so bila itak občutki. Simon je takrat rekel, da se je bilo fajn, sam ne vem več. Simon, ne. Ne, ta drugi, če svetličar je ja, ta drugi, če bom rekel. On, ne, samo je že rekel v cirkusu, ko se spomnil, ki je prav rekel, koliko je bilo noro. Ampak jaz tega res ne bi ne prav tako se izrazil, zato pa smo pač... Zato je pa dve leti vmes minil, ne, smo ker čakali, smo rekli, ne, če pa on ne, pa bi pa ne bo več. Pa pa očitno je nas tri neka energija gnala, da smo ga pa vprašali, ej, kaj bi bil ti fulezen, če bi imel tri obla ženski. Ne, bi kar... Se mi zdi, da se mu je odleglo, ne. Yeah. Zato, ker ni bilo več pritiska na njem, češ, ok, nehal smo zaradi mene kao, ne, ker jaz nočem. Yeah. Ampak pa, ko smo rekli, Ja. Dejte. Ne. No se fajn, da pač, ne, da pove, pa da... Seveda. Ja. Pa nasploh, da nas je podprl, ne, ja, da ne tudi mogoče on odreagiral, ne, to pa ne, sicer neb, ne, kako ga poznamo, no. Ampak ne, da ne, z njegove strani, mogoče, če bi začutile, da mu ni prav, verjetno ne bi bilo tukaj, ne. Tako da ne. Kaj bi pa rekle, da je nek največji nauk, ki ste se ga naučile na tej glasbeni poti? Kaj, mogoče kakaj taka stvar, ko vam je pa res dala, ne vem, zamisliti, da ste se pol iz tega kaj naučile. Je. Povej. To, da je vedno najboljše, da si iskren in pristen. Da si ti. Tako. Ja. Da ne glumiš, da se ne izdaš za nekaj, kar nisi za voljo tega, da te bolj drugi bolj sprejeli ali pa imeli raje, ne, ker, ne vem, na konc koncu je si ti tisti, ki si na odru in tebe hočejo ljudje poslušati, gledati, ne. Ne, to se mi zdi, da je najbolj tule mi je pokazali, kar razlike kažemo. Ker vedrco si zakrije. no, Mata, vidimo, kako spoznanje. Ja, poleg tega, kar si ti rekla, mogoče to, kar, na kar sem se prej navezala, kar tudi mojim trem vedno rečem, če ne probaš, ne veš. Tako da mogoče izkušnja iz te audicije, ne? Pač, če ne bi takrat se prijavila na audicijo, pa to ne bi vedela, kaj bo iz tega ratali. In definitivno nam je vsem fej spremenil življenje. Mislim, se je v neko pozitivo pa vse ostalo odvijalo, poleg tega popstarsa, bipopa in vse. Tako da, smo res lahko srečne, smo srečne in hvaležne za to lepo življenje, ki ga imamo. Ja, res, ja. Mislim, meni se zdi prav, da se tega tudi zavedaš, veš, da najemljaš teh stvari za samo umevne. Ne, niso, ne. Ne, niso. Sej, veš, pa mnogi mislijo, jaz vam je bilo to itak vse dano, ne. Pa res. Ja. Velika, doreče, ti imaš ful srečo. Ja, ne, to ni srečo. Mislim, pač sklop okoliščin, veliko smo tudi delali, mislim, maske smo se odrekli takrat, ko ste vi, ne vem. Žurali smo mi nastopili, vse nam je bilo fajn, pač mi smo to srečo, to služba, da imamo. Ja, to služba, tak da ja, ni samo umevno in ja, sledite seb, pa poslušite sebe, pa mogoče vam tudi rata. Ja, ampak mogoče bi pa vsem dodala, da na tej poti, ne, ker to se zna včasih tako slišati, sledite sebi, seveda, absolutno svojim željam, ampak ne za vsako ceno, ne. A veš, da ti potem gaziš po drugih, ne, to pa ne, zato, da dosežeš to, kar si zadal. Ne, ne, moj nekak, tudi ko otja vzgajam, pa to vedno izhajam iz tega, da je zelo pomembno, kako se drugi počutijo. In če se bo drugi dober počutil, se boš tudi ti dober počutila. Tako da je v resnici meni prvi vzgib ta, da vidim, kak se v resnici drugi počutijo, da se probam poskušam postaviti v vlogo nekoga drugega za voljo tega, da lahko jaz pol tudi konc koncu zrasem kot osebnost. Ne? Super. Kaj bi pa svetovali mladim glasbenikom in umetnikom, ki se trudijo ustvariti svojo glasbeno pot oziroma se nekaj utrditi v glasbeni industriji? Kaj bi jim svetovala? Ste mlade začele, se mi zdi, da boste znali kaj takega povedati, kaj je bilo takrat pomembno
ko ste vi začele? Ja. Zdaj se mi vse eno zdi, da je mičken težje, no, pa nočem zdajle jih takoj. Neč vam ne bo ratel, itak, da. Če imaš talent, če imaš strast, če imaš željo, nek približen cilj, pač deli na tem, pa ne zgubiti vere vase, no. Drugač pa tako, pač danes, no, res je, socialna omrežja so močna, veliko je talentu tudi tam odkriješ načeloma, no, ki so pač prisotna med predvsem med mladimi, no. Tako da, ne vem, kakšna inovativnost, tudi kaj novega, ki vem, da je to tudi dober sprejeto, ampak predvsem pa ne vem, ne bi se rada zelo zaciklala v nečem, no. Mogoče je bilo nam takrat pikco lažji, seveda, moral si imeti nekaj, si moral imeti, no, že tale popstarski je bil prvi, bil izredno gledan, izredno spremljan, zato smo tudi imeli tako fanbase, bom rekla, no. Naj vztrajajo, naj sledijo svojim. Pa predvsem naj tudi delajo, ne? Ja, ta vztrajnost naj delajo. Delajo, pa morajo se pokazati, ne, včasih, kjer reče, ja, mi smo mi najbolj uživamo v garaži, je super, sem zdaj v garaži. Dolgoročno ne, ne, ne. Pa da izkoristijo to, kar je v tem trenutku dano, recimo socialna omrežja. Vse so socialna omrežja, ampak v poplavi vsega, kar je tam, ve biti zelo hiter, kaj spregledano tudi, ne. Pač, če delaš, če večkrat pokažeš. Strajnost, ja, v bistvu. Tako, ne. To se mi začasih, kar vsi mislimo, da kar neko instant, ne. Ta ustrajnost se mi zdi, da je zelo pomembna, da jo malo spodbujamo pri mladi, ker se mi zdi, da vsi kar misli, da bo vse takoj. Ja, res je. Plus vsi vidijo, oprosti, te prekinjamo, vsi vidijo najprej cilj, ne. Vsi vidijo bleščice, samoroge, ne vem, kaj vse te pričaka na koncu, ne. Ampak nihče ne vidi poti, ko je bila prehodena, pretečena do cilja, ne? Ki pa je v resnic, če pogledaš in roko na srce, najbolj pomembna. Najbolj pomembna, ja. Ta tista pot traja dolgo časa, ne, seveda, ne uživati. Ja. In tam se največ naučiš, spoznaš največ ljudi, spoznaš samega sebe, spoznaš, mislim, razno razne stvari, življenje se ti zgodi, ne? Cilj je pa v resnici sam ena točka, en ena trenutek. Točka, torej, uživati v poti. Na poti do cilja. Ja. Imej cilje in uživaj na poti do njih. Tako, evo, to se mi zdi tak lep point za na konc. Zdajte mi še sam za na konc, čist za na konc povedati, kaj lahko pričakujemo od skupine Bepop Ladies v prihodnosti, kakaj so vaši načrti, projekti, kje vas lahko vidimo v prihodnih mesecih? Že prej tako lepo povedala. Ja, v oktobru komaj čakamo premiere filma Še pet metulja, kjer je tudi naslovni komad Bepop Šankrok Metulj. Tam tudi eno izmed glavnih vlog igra naša Ana, tako da vsi vabljeni v kinematografe. Pa tudi Tinkara in Alenka se pojavi. Tudi midve se majčken pojavimo, ja. Ja, tako da to je... Igravska vloge. Ja, tako, tu spet nekaj novega. Drugače pa ja, v novembru še kakšen koncert z Rebeko, z bendom, v decembru pa potem tisti, kar praznični nastopi, tudi na kakšnih otroških dogajanjih. Bomo pa vsekakor vse objavljale sprot na naši... No, to smo hodili. Na našem Instagramu, Facebooku, tako da... Na Instagramu Bepop Ladies se v resnici tam pod opisom. So napisani datumi koncertov. Ok, no, evo, da vemo, kam pogledati. Nas je lažje, ko bilo 20 let nazaj. Drugač pa ja, tudi za 2024 obljubimo, da bo še kako pesem. Da bo še kakaj novo. Ja. Okay. Ja, hvala za klepet. Vedno je z vami tako fajn, če vekatke za tako sproščene in tako pozitivne energije. In put, ko je konc, klepeta, pogovora si tak, a ne, nahajpan, to je ful fajn. Hvala, super, super. Hvala tudi za povabilo, pa v imenu vseh treh bi se zahvalila tudi, da tudi poslovno sodelujemo že zdaj tri super. Leta in nam je v veliko čas, ker ste tudi vi nam velik navdih res tudi v poslu. Hvala. Kako si to fajn povedal. Ja. Ne, ker je res. Evo, lepo se vejte in ja, čau. Čau.